Tokrat v občinskem informatorju. Dozidava osnovne šole Dušana Flisa Hoče v polnem teku. Študenti Višje strokovne šole za gostinstvo in turizem Maribor uspešni na tekmovanjih. Nestrinjanje s prašičjo farmo na Studenci. Priznan srbski forenzik meni, da je za Andrejevo smrt kriv nekdo drug iz strani. V oddaji Dialog bomo gostili Simona Marčiča. V Vuzenici v teku več pomembnejših projektov. Lepo pozdravljeni. Lani poleti so na osnovni šoli Dušana Flisa v Hočah začeli z deli za dozidavo in obnovo objekta. Dela potekajo po predvideni časovnici. Predvideno je, da bodo v prihodnjem šolskem letu že lahko uporabljali nove prostore. Osnovno šolo Dušana Flisa Hoče obiskuje kar 625 otrok. V podružnični šoli je v 4 razredih okoli 50 otrok. Prišlo seveda postopoma do pomanjkanja prostora, kajti ta lega tukaj pod Pohorjem in v bližini Maribora je izredno privlačna za priseljevanje, veliko je novih gradenj. Posledično je potrebno povečati tudi infrastrukturo. Zaradi tega seveda smo najprej dogradili nov vrtec in pa sedaj se posledično na podlagi tega še dogradjuje tudi šola. Tako bo šola bogatejša za nove učilnice, 2 kabineta, kuhinjo in šolsko jedilnico. Kuhinja se bo povečala nekje za 50%, tako da bo cirka 140 mest. V jedilnici seveda, predvsem sedaj govorimo za jedilnico, tudi kuhinja bo seveda posodobljena, tako da bo mogoče pripravljati v njej vse obroke, kot sem že prej rekel. Dejansko se v tej kuhinji pripravlja malica za vse otroke, prav tako tudi velika večina otrok pri nas je kosilo in eni seveda tukaj v tej naši jedilnici, medtem ko se pa za reko pripeljati z našim šolskim avtomobilom. Pouk poteka nemoteno. V tem času smo uspeli zagotoviti dodatne kapacitete in sicer staro telovadnico smo spremenili v jedilnico, kjer prav tako sedaj lahko učenci jedo normalno kosilo, medtem ko pa kuhamo kosila trenutno v stari kuhinji vrtca Rogoza in pa deloma tudi v novi kuhinji, tukaj v vrtcu v Hočah, tako da je za to poskrbljeno. Kar se pa tiče pouka, pa tudi ni problema, mogoče kdaj seveda kakšna motnja. Največ nekako težav, kar pa lahko že sami tudi seveda vidite, pa je seveda v okolici šole z prometno ureditvijo in pa vedno, ko je gradbišče, je seveda akcija. Predvidoma bodo prostori v novi podobi zaživeli konec prihodnjega šolskega leta. Bomo v novem šolskem letu že lahko uporabljali novo kuhinjo, novo jedilnico in pa seveda tudi nove 4 učilnice in pa 2 kabineta. Gre za investicijo vredno nekaj manj kot 2 milijona evrov. Sredstva zagotavlja občina, ki je pridobila tudi sredstva s strani države. Na Višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem Maribor so predstavili študente, ki so v lanskem letu na mednarodnih in slovenskih tekmovanjih dosegli odlične rezultate. Pohvalijo pa se lahko tudi šolsko restavracijo 7, ki se je zaradi svoje kakovosti znašla v Michelinovem vodniku s svojim krožnikom. Tristan Romih je postal evropski prvak v strežnih veščinah. Pri tem pa ne gre samo za strežbo, ampak tudi za pripravo jedi pred gosti. Sprva, ko smo izvedeli, da je razkoščičevanje piščanca, ker smo vsi tekmovalci dobili isto, seveda takoj sem se malce ustrašil, lahko priznam. Je bila naloga, ki sem jo najmanj vadil. Ampak sem se odločil, zdaj zadnja naloga je, tole končam in je zaključeno tekmovanje. Zato se moram potruditi. In ja, kakor sem slišal od sodnikov, sem po razkoščičevanju piščanca bil drugi najboljši. Kar tudi sam nisem iskreno pričakoval. Ko pa sem prišel na tekmovališče, pa je vse postalo kot v šoli, kot sem vadil. Ana Zevnik je tekmovala na več tekmovanjih, tudi na prestižnem 6. tednu italijanske kulinarike, za katerega je najprej naredila pico na drugačen način in rižoto. Tako da sem v bistvu naredila polnjeno mozzarelo z ostanki, iz ostankov skorje, ki mi je ostala pri oblikovanju testa. Sem naredila kruhov nadev in v bistvu poudarila to zero waste, da lahko uporabimo čisto vse iz okolja oziroma pač reusamo vse skupaj. Tako da sem v bistvu pol naredila tak kruhov nadev, ko sem ga napolnila v mozzarelo. Zraven sem naredila pesto iz bazilike in majhne picice, kakor lahko vidimo tukaj
Med vsemi študenti, ki so bili uspešni na različnih tekmovanjih, pa je tudi Gaj Herman. Na državnem tekmovanju etnološke in kulinarične značilnosti Slovenije je naredil za naslovno temo socializem zanimivo jed. Ko pomislimo na socializem, na nekdanjo Jugoslavijo in tudi na poletje, katera jed nam prvo pride na pamet, je to po mojem večini filana paprika, polnjena paprika. In v okviru tega tekmovanja smo morali tudi nekako izumiti neko novo jed ali pripraviti neko novo jed in meni je nekako prišla na misel ravno ta filana paprika in da ne bi bila to ista jed, sem se odločil, dajmo to mogoče preoblikovati in torej meso napolniti z papriko. Tako je prišla na koncu ven jed, filana paprika obrnjena na glavo. Šef šolske restauracije 7, ki je dobila v Michelinovem vodniku krožnik, pravi, da gre za uspeh ekipe. Vedno pravim, ves gomilo in Michelin in vse nagrade, ki pride od kulinaričnih ocenjevalcev, je to plod dela celotne ekipe, ni samo mene, konec koncev, vseh študentov, vsega osebja podpornega, ki stoji v tej restauraciji, na tej šoli, od izobraževanja do prakse in vsega. Tudi ogromno dobrih študentov pride iz zelo priznanih slovenskih restauracij, ki pridejo k nam študirati in pol tudi delajo prakso pri nas in kakor tudi pri teh podjetjih. In to je plod celote. Pač ni ena oseba odgovorna, v tem primeru jaz, ki je pač to dosegla, ampak jaz vedno pravim, mi kuhamo za goste. In če so gosti zadovoljni, je delo dobro opravljeno, je poudaril in dodal, da njihovi recepti niso skrivnost, saj je njihovo poslanstvo predajati znanje naprej. Prašičja farma na Studencih razburja številne. Lastnica je želela spremeniti namembno zemljišče, a to ni uspelo. Zato se je odločila, da obudi prvotno dejavnost. Na občini pa iščejo možnost, da v tako urbanem mestu prašičja ali katera druga reja ne bo omogočena. Več pa v prispevku. Poročali smo že, da bo nasproti doma pod Gorco zaživela prašičja farma. Gospa je želela spremeniti namembnost zemljišča, a neuspešno. Tukaj je vrsto let bila kmetijska dejavnost v polnem razmahu. Od leta 2005 je to nekoliko stagniralo, tudi zaradi starosti ljudi, ki so tukaj živeli, in postopoma je to do neke mere celo ugašalo. Sedaj se je nekako, opogumila oziroma se je odločila, da bo en del te kmetijske dejavnosti na tem območju vzpostavila nazaj. V mestni četrti Studenci so se z namenom seznanili na seji sveta. Mi nismo imeli nobenega večjega komentarja, zato ker to še treba preučiti. Dejansko pa smo to poslali na mestno občino Maribor oziroma na inšpekcijske službe, ki so to že obravnavali, koliko je meni poznana situacija. To sigurno ne sodi v to naselje, če je to resnična izjava. Mi bomo to spremljali. Mene čudi, da se ni več krajanov obrnilo na mestno četrt. Mi imamo zato tudi določene komisije. V skrajnem primeru, ampak ne prej, dokler ne bomo videli, kaj to pomeni, bomo sklicali zbor krajanov. Ker je zemljišče umeščeno tik ob domu za upokojence in številnih novogradnjah, smo stanovalce poprašali, kako gledajo na to. Pravilno. Če ne dajo, za gradbeno, potem naj pa bo farma. Ja, to je to. Ne, nikakor. To ne spada v takšno okolje naseljeno, Tu je polno hišic, poleg tega je ta dom in od prašičje farme je veliki smrad. Tako da to nikakor ne spada v to okolje. Mene čudi, da so kaj takega urbanisti dovolili, Pa kdo je to dovolil, pa odobril, Smo proti, ker to ne paše tukaj v naselje. Torej vas skrbi smrad in Vse. Nas moti. Mene ne moti, mene so živali drage, jaz sem s kmetije, mene to ne moti. Torej, vi ste tukaj neposredno sosed in ste govorili tudi o tem, jo podpirate pri odločitvi? Podpiram, vsekakor. Naj se kmetijstvo razvije, ker tako je preveč zapuščenega. Če ima nekdo veselje, naj se ukvarja s tem. Ja in ne. Mene bolj moti beton kot živali. Torej, zakaj pa ne?
zaradi poletja, če bo vroče, bo mogoče malo lepega vonja tukaj. Ne vem, nimam izkustva. Govorili smo tudi z direktorjem Doma Podgorco, ki je kratko in jedrnato pojasnil, da odločitve ne podpira. Mi smo tudi bili zelo, ne bom rekel, kar negativno presenečeni na to zadevo, ker nismo o tem nič vedeli. Imel vsa dovoljenja v nekem takem naselju za tako dejavnost, to mi malo smešno. So torej tudi stanovalci tisti že, ki jih je to dejstvo razburilo? Ja, sigurno, ne samo stanovalci doma, ampak tudi stanovalci oskrbovanih stanovanj. Je to presenetilo pa tudi okoliški, ki tu stanujejo. Zdi se mi pa zanimivo, da se loto nekdo tega tukaj. Zastopnik se že sooča z grožnjami, da bodo živali zastrupili. Se mi zdi, da je ta reakcija malo pretirana. De facto, pa je treba vedeti, da je to kmetijsko zemljišče, da je tukaj kmetija, da je tukaj kmetijska dejavnost že desetletja. Čeprav je lastnica želela drugačno zgodbo, ampak kot smo prej rekla, naleteli so na gluha ušesa. Na občini pa iščejo možnosti, da prašičja ali katera druga reja v urbanem okolju ne bo omogočena. Tam smo v stiku tudi z ministrstvom za kmetijstvo. Oni vsekakor imajo dovoljenje za izvajanje dejavnosti, ker to pač kmetijsko zemljišče je. In mislim pa, da bomo probali poiskati tudi neko možnost, da v tako urbanem delu mesta ne bo nikjer v Mariboru, ne samo tam, omogočena prašičja ali kakšna druga reja, ker nas je tam kar dovolj ljudi, ki tega nujno ne potrebujemo. Z vidika prostorskih aktov so zadevo že preučili. Gre za kmetijska zemljišča, kjer seveda mi z prostorskim aktom ne moremo prepovedati kmetijske rabe teh zemljišč. Ugotovili smo, da je v preteklosti na območju Mestne občine Maribor že veljal nek poseben odlok, ki je omejeval rejo živali na območju Mestne občine Maribor in določal neke dodatne pogoje, ki je bil po tem, kar smo zdaj našli, leta 2016 preklican zaradi neustreznih pravnih podlag. Tako da zdaj smo absolutno začeli iskati rešitve, na kak način bi lahko torej pravno, formalno zadevo uredili, da bi seveda do takega neprijetnega stika dveh različnih namenskih rab, v tem primeru pač kmetijska z stanovanjskimi površinami, da torej do takih situacij ne bi prihajalo. A dejstvo je, da bi lahko namembnost zemljišča spremenili že pred leti, pa tega niso storili. Zbudili so se šele sedaj, ko je ureditev farme tik pred vrati. Lidija Giuliati Bajželj je pred dobrima 2 letoma sina zadnjič videla živega. Čez nekaj dni so ga našli mrtvega v avtomobilu. Policisti so dejali, da je umrl zaradi predoziranja. A Lidija meni, da je za tem nekaj več. Zato je najela enega najboljših forenzikov v Srbiji, Nenada Šipka. Mama pokojnega Andreja se na vso moč trudi, da bi izvedela, kako je v resnici umrl njen sin. Za njim so se avgusta 2019 izgubile sledi. Me je pa mož klical, da je našel avto in njega not. Ko sem videla ta prizor, moram reči, da je bilo zelo grozno situacija, ker sem takoj ugotovila, da je v avtu, glede na izgled, glede na situacijo, že od pogrešanja dalje v avtu. Sem stopila korak nazaj, ker mene je tako pri srcu stisnilo, da sem mislila, da mi bo srce odpovedalo. Čeprav so policisti na kraju dejali, da gre za predoziranje, je marsikaj dalo misliti, da temu ni tako. Lega mi nikakor ni šla skupaj, mobitela ni bilo, očal ni bilo videti. Mama se odločila najeti enega najboljših forenzikov v Srbiji, Nenada Šipka, ki je preiskal avtomobil, v katerem so našli pokojnega Andreja. Uzeli smo 25 tragova, koje sam odneo na Institut za sudsku medicinu u Beogradu kod naših najeminentnijih stručnjaka za molekularnu biologiju i dobili smo nekoliko tragova koji se mogu koristiti za upoređivanje. Vzeli so 5 vzorcev DNK, in sicer Andrejeve mame, očeta in še 3 oseb, ter pridobili vzorec pokojnega Andreja. Nijedan DNK trag, odnosno uzorak
iz automobila sa uzorcima od osoba ovde koje sam uzeo se ne poklapaju, što znači da su u automobilu neka druga lica ostavila DNK tragove, koja, to ne mogu da znam, njihov DNK profil je evidentiran i on se može koristiti ukoliko bi tužilaštvo želelo da nastavi istragu. Sam meni, da so bile pri preiskavi storjene številne napake in da so prehitro zaključili, da gre za predoziranje. Ja sam uzeo obdukcioni nalaz i odnos sam ga također na Institut za sudsku medicinu u Beogradu. Profesor Slobodan Savić je pogledao taj obdukcioni nalaz. To je jedan od najboljih veštaka, specijalista sudske medicine u Srbiji. I do kog zaključka je došao? Znači, obdukcioni nalaz, moram kritikovati obducenta, nije dobro urađen. Iz kog razloga? Obducent nije smeo ostaviti nedorečeno uzrok smrti. Ugotovljeno je, da na truplu ni bilo ran, prav tako ni prišlo do možganske kapi ali srčnega infarkta, niti ni bilo bolezenskih stanj, zaradi katerih bi umrl. Obducent meni, da vseeno prišlo do predoziranja, a obdukcija v Sloveniji ni bila korektno izvedena ali pa drog analiza ni zaznala. A dejstvo je, da na brizgalki ni bilo Andrejevih sledi. Kako sad to? Ako je sam sebi ubrizgao, na brizgi su morali ostati njegovi tragovi, njih nema. Misli, da bi morali primer znova odpreti. Imamo mrtvog mladića i nije u redu da on bude samo broj kojim se zavede kao predmet i kažemo on se predozirao, gotovo je. To nikoga ne bi zadovoljilo, posebno ne bi zadovoljilo majku. Po njegovem mnenju se ni predozirao sam. Nije nemoguće da jeste u njega ubrizgan kokain. Međutim, ko je tu radio? Brizga sama po sebi pokazuje da to nije uradio Andrej. Jer na njegovim rukama nisu nađene rukavice. Sad, pođite od pretpostavke, verovatno bi i za novinare koji vole senzacionalizam bilo stvarno glupavo da je on navukao rukavice, sebi ubrizgao kokain, skinuo rukavice, izašao iz kola negde, otišao, sakrio ih, bacio, vratio se u kola, zatvorio vrata i takav pronađen. Mama si želi, da bi bila slišana. To spet potrjuje to, da so vpletene tretje osebe, da jih je bilo več. Tako da tukaj imamo spet dokaze in sem dejansko v stiski, ker policija noče to raziskovati. Med drugim je sumljivo tudi to, da je bil Andrej levičar, na truplu pa je pod komolcem leve roke bil namaščen trak. Mati bo vztrajala naprej, saj si želi, da bi bilo pravici zadoščeno. Gost v dialogu bo ob 20. uri slovenski motociklist Simon Marčič, ki se je nedavno vrnil iz relija Dakaru v Saudski Arabiji, ki so ga zaznamovale številne, tudi varnostne težave. Edini Slovenec na reliju Dakar v zadnjih letih Simon Marčič je v Saudski Arabiji uspešno končal 44. izvedbo najtežje vzdržljivostne dirke na svetu. To je bil njegov 8. Dakar, 5. je prišel v cilj. Spregovoril bo tudi o manj prijetnih stvarih, ki so ga spremljale. Problem je dejansko že pride dol, Saudska Arabija je ena izmed 3 držav na svetu, ki ne priznava prebolelosti. Jaz imam prebolelost in tukaj se je precej zapletalo že pred odhodom, ko me niso spustili na letalo, da sem mogel potem dejansko čarterski let, ki je bil organiziran strani organizacije Dakarja. Tam je seveda šlo gladko, ampak prej pa na drugih letališčih niso imeli podatkov o tem. Obravnavali so me kot turista in se pravi po njihovem bi moral za 5 dni v karanteno. Tako da res ne ljubi dogodki, veliko stresa je bilo v zadnjih 2 dnevih, ampak na koncu se hvala Bogu dobro izšlo. Z nami pa bo delil tudi spomine na svoje začetke v motociklizmu in na tekmovanjih na reliju Dakar. Spregovorila bova tudi o njegovih načrtih. Kot pravi, v letošnjem letu pa ostaja ta prioriteta. Zdaj je nekako v prvem planu v naslednjih mesecih, da to dokončam. Zdaj res dolgo se mi že to vleče. Pa mislim, da sem zdaj našel pravo pot. Kot pravi, v letošnjem letu pa ostaja prioriteta. Podrobnosti ne zamudite danes ob 20. na BKTV. Župan Vuzenice je z nami spregovoril o investicijah, ki so v teku trenutno in o projektih, ki bodo realizirani v kratkem. Več pa v prispevku.
V Vuzenici imajo v teku več pomembnih projektov za kraj, med drugim projekt vodooskrbe v Dravski dolini. Seveda izredno velik projekt vodooskrbe Dravske doline, ker se deluje 5 občin, torej fizična dela so že skoraj končana, zdaj samo še nekaj zaključnih del, predvsem pa odpravljanje napak in bomo zagotovljeni pravzaprav z vodooskrbo Dravske doline za nadaljnjih 50, 60, jaz upam celo 100 let in s tem smo izboljšali celotni vodni sistem. S tem se obeta tudi obnova infrastrukture, ki je del tega projekta. Obnovili infrastrukturo, dogradili vodohrame, novo črpališče, sedaj pa seveda, kot sem že dejal, potekajo še zadnja dela na obnovitvenih delih naših bazenov, Prodnar in Kričer, in pa verjamem, da bomo tudi finančno v letošnjem letu, sem trdno prepričan, zaključili ta velik projekt, ki je za občino Vuzenica stal okrog 4 milijone 600 tisoč evrov. Seveda dobršen del pomoči Evropske unije in pa Ministrstva za okolje in prostor. Pozabili pa niso niti na cestno infrastrukturo v zaselkih občine. Tako bo v letošnjem letu tudi temu namenjen proračunski denar. Seveda pa vsako leto v planu je tudi nekaj sredstev za dograditev cestne infrastrukture prav na območjih zaselkov Svetega Vida, Svetega Primoža na Pohorju, Šentjanža nad Dravčem in pa Dravč. Torej v proračunu za leto 2022 imamo okoli 200 tisoč evrov. S tem računamo, da bomo lahko dogradili oziroma izgradili novih asfaltnih površin okrog 1500 do 2000 metrov in s tem izboljšano življenje na celotnem področju. V kraju ne pozabijo niti na socialne transferje, skrbijo za redne šolske prevoze, obnovo vrtca ter seveda imajo v mislih tudi mlade družine, saj načrtujejo gradnjo stanovanjskih hiš in večnamenskih stavb. Toliko za nocoj oddaje Občinski informator. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mvreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.